Jaz sem Miha Fabijan, sem direktor podjetja Smart Ninja. Približno 3 leta nazaj smo z skupino prijateljev ustanovili društvo Startup Novo mesto, čigar namen je bil, da v jugovzhodni Sloveniji zgradimo nekakšno tako podjetniško startup skupnost med mladimi. Torej, sama zgodba Smart Ninja se je tudi tekom tega delovanja društva v bistvu zgradila, ko smo opazili, da ogromno ljudi, ki je prihajalo k nam, so imeli neke podjetniške ideje, a niso imeli pa tehničnega znanja, kako to idejo uresničiti. Predvsem iz področja, recimo, kakšnih mobilnih aplikacij, spletnih aplikacij in tako naprej. In takrat je že moj soustanovitelj Smart Ninja, začel z nekimi ena-na-ena inštrukcijami, kjer je tistim, kateri so bili interesirani, da se naučijo programirati, pomagal, katera spletna orodja lahko uporabijo, s katerimi jeziki ne začnejo in tako naprej. Je pa res, da pač glavni tist poziv oziroma tista zadnja brca, da smo se spustili v to, je bila s strani Mateja, soustanovitelja. On je pred tem delal nekaj mesecev v Londonu in je opazil, kakšno pomankanje tega kadra obstaja v takih večjih mestih, kjer so podjetja pripravljena plačati oziroma človeka zaposliti za 1 leto, mu plačevati polno plačo, le da se uči programiranja. Le da bo enkrat po enem letu, leto pa pol začel delati in nazaj v podjetje vrača denar. In to je bilo tisto v bistvu potem, ko bi rekel, nek reality check, da smo rekli, to je pa definitivno res nekaj takega, kar predstavlja velik problem na večjih stvarih in mi smo sposobni najti neko rešitev za ta problem. Zgodba se je pa potem v bistvu bolj resno zastavila letos februarja, ko sva jaz in Matej Ramuta so ustanovila Smart Ninja in od takrat do danes smo, ko bi rekel, ustvarili že več kot 300 Smart Ninja. Po eni strani imamo en kup mladih ljudi, za svojo izobrazbo, za svojo diplomo ne mora dobiti zaposlitve. Na drugi strani je pa en kup IT podjetij, ki iščejo ljudi, kader, a jih preprosto ne najdejo na tem trgu. In v bistvu Smart Ninja želi postati v bistvu ta vez, kjer bomo vzeli mlade brezposelne, jih naučili veščin, s katerimi bodo postali vredni na trgu dela in jih povezali s temi IT podjetij.